Več dni so se družili in pilili svoje znanje pri 7 odličnih učiteljih kitare. Nekateri prvič, drugi pa se vsako leto vračajo na šolo v Črnomelj. Ker me poletna šola kitare v Črnomlju navda z emocijami in z občutki, ki jih lahko doživim le tukaj. Meni je tukaj tudi zelo fajn, vedno se rad vračam, naslednje leto se bom tudi vrnil. Pred 4 leti je šola nastala na pobudo Aljoše Vrščaja, ki v črnomaljski glasbeni šoli poučuje kitaro in igra v različnih komornih zasedbah. Že od začetka stvar raste, vsako leto imamo več udeležencev. Letos smo prijave omejili že sredi maja, ker smo imeli polno, tako da upam, da bo šlo tudi naprej tako dobro. Ta šola je nekaj posebnega, so nam hiteli razlagati tako učenci kot mentorji, učitelji kitare, ki so cele dneve delali z mladimi kitaristi. Zaradi tega, ker nimamo samo teh klasičnih seminarjev 1 na 1 za otroke, ampak imamo hkrati tudi kitarski orkester, kjer se otroci naučijo igranja v veliki skupini. Udeleženci šole so mladi, ki jih izjemno veseli igranje kitare, pravi Grafenauer. Med njimi so tudi nagrajenci na državnih in mednarodnih tekmovanjih, kar priča o visokem nivoju šole. Hkrati pa so tudi udeleženci, ki jasno imajo malo manjše znanje, ampak nič manjšega veselja do igranja kitare. Šola jim je všeč, ker je zastavljena kot kombinacija prijateljstva, dobre družbe in kitare. V bistvu igrajo pa cel dan, presenetljivo dolgo zdržijo, po 4-5 ur tudi. Med njimi so se stkala prijateljstva, nastale pa so tudi različne komorne zasedbe. Nekatere bodo obstale tudi po šoli, so nam zatrdili. Zdaj smo pred 1 urco ustvarili en tak nov trio in bomo danes tudi igrali na tem nastopu. Sicer pa so nam vsi dejali, da so se v šoli veliko naučili, saj so bili njihovi mentorji učitelji kitare, ki poučujejo na različnih stopnjah, od osnovne glasbene šole do konservatorija za glasbo in balet. Fajn je tudi, ko malo, ko dobiš drugega učitelja, ki ga nimaš v glasbeni šoli, ampak tudi, da vidiš, kako drugi ljudje učijo. Kaj so se naučili, so pokazali tudi na solističnem koncertu v črnomaljski cerkvi Svetega Duha.